Pa še enkrat, ta zakon je škodljiv. Spremenil bi slovenske šole v nek makedonski model, kjer po vsakih volitvah vidimo, da se zamenjajo z vlado tudi vsi ravnatelji osnovnih šol, kar je po našem mnenju nesprejemljivo. Zato, da bi preprečili, da se ta zakon sprejme, računajoč na to, da je veljal terminski program in omejitev dela do 22. ure, smo čisto iskreno šli v postopkovno zavlačevanje seje, kar je v razvitih demokracijah neka običajna praksa in seveda tudi skrajno orodje, ki ga ima opozicija pri preprečevanju sprejema škodljivih zakonodaj. To, kar je gospa Dimic sedaj povedala, pa še enkrat, je laž. Glasovanje se še ni začelo, oziroma ga je predsednica odbora pričela kljub temu, da je imela še dva razpravljalca na seznamu, kar je tudi povedala, jaz vidno iz posnetkov, ki smo jih videli na televiziji, verjetno bo tudi razvidno iz magnetograma. In po poslovniku je jasno določeno, da preden se zaključi razprava, k glasovanju ni možno prehajati. In znašli smo se v situaciji, kjer pač so bili povoženi vsi demokratični standardi. Pa samo še ena stvar, na odboru za finance nekaj dni prej je bil obravnavan predlog zakona o igrah na srečo, ki je bil tudi predviden za decembrsko sejo, pa ga je predsednik odbora prekinil in bo obravnavan januarja. Ni nobena tako nujna stvar, da je potrebno sprejeti na tak način, na račun, ne vem, 28 tisoč zaposlenih v vzgoji in izobraževanju, ki nasprotuje temu zakonu.